Živijo, živijo, lepo pozdravljeni vsi navdušenci, ljubitelji plesa in seveda gibanja ob glasbi. Po novem bomo zopet z vami na sporedu, upam, da čim večkrat, sicer pa zdaj za začetek enkrat na mesec, v rubriki S plesom do boljšega dne. Nekaj takega, bomo videli, če se bo obdržalo. Tukaj sva z vami danes Mojca Robič in pa Nejc Trepelj. Poskrbela bova, da vas vsakič naučiva nekaj novih plesnih korakov, različnih zvrsti, ki jih bomo potem povezali v kratko koreografijo in boste lahko z nami zaplesali. Torej, zdaj pa kar lepo na delo, se bomo malo ogreli kar s plesom, ne? Bova najprej pokazala, kateri koraki so prisotni v tej kratki koreografiji. Gre pa sicer za afro latin zvrst. To je zdaj zelo popularno, tako da dejva malo greti naše kolenčke. Na začetku bo freestyle, to pomeni, da vsak lepo malo posamezno zase zapleše po želji. Značilna so kolenčka navzven, ne? Tako da lepo po svoje freestyle. Prvi element pa je takšen. Stopimo skupaj in stopimo z vašo levo nogo v stran navzven, pri čemer dodamo koleno. En in dva. Stopiš skupaj in ponoviš v drugo smer. Tri in štir. Stopiš skupaj v center na sredino. Lahko dodaš rokice. Mi dva sva naredila takole in sva šla. En in dva. Tri in štir. Pet in šest. Sedem, osem. Daj, še bolj zanimivo, lahko na sredini dodaš zopet kolenčka. Mal navzdol in navzven. Ja? Torej imamo v stran. En in dva in tri in štir. Pet, šest, sedem, osem. En, dva, tri in štir. Pet, šest, sedem in osem. To je bil torej prvi element. A greva kar na drugega? Štima. Z vašo levo nogo začnete naprej. Korak naprej, ga priključiš, nadaljuješ z drugo nogo naprej in priključiš. Torej, vaša leva priključi, desna priključi. In en, in dva, in tri, in štir. In pet, in šest, in sedem, in osem. Dodamo lahko spet roke. Nekako je značilno, da gre nasprotna roka kolenu in nekako zajame. In se priključita. Potem sledi druga roka nasprotno koleno in se priključita. In po štetju, en, in dva, tri in štir, pet, šest, sedem, osem. Gremo še enkrat. En, dva, tri, štir, pet, šest, sedem in osem. Da bomo malo lažje, povežimo prvi pa drugi element. Torej, v stran in potem tega naprej. Tri, štir. En in dva in tri in štir. Pet, šest, sedem, osem. En, dva, tri, štir. Pet, šest, sedem, druga slika. En, dva, tri, štir, pet, šest, dodaš rokice. En, dva, tri, štir, pet, šest, sedem, osem. Odlično. Jaz upam, da vam gre, sem prepričana, če ne pa potem na koncu vam bo zagotovo uspelo. Greva na tretji element, ki pa je nekako naš refrenček. Besedilo je kontrol. Ta je majčkeno... Mogoče malo bolj zapleten, ampak nič hudega. Težišče imamo zdaj na sredini. Potem premakneš na vašo desno stran. Udarimo najprej lepo, čist v easy, bomo rekli temu plesno. Po petki damo dol, obrnemo koleno, težišče prestaviš in zazibaš bok. En, dva, tri in štir. Težišče rahlo premakneš, to se zgodi na in. In ponoviš. En, in, dva, in, tri, in, štir. Ja? In težišče oziroma boke spet prestavljamo. Ja? To ponovimo štirikrat. Torej, en, in, dva, in, tri, in, štir, in, en, dva, tri, in, štir. Ponoviš druga smer. Dva, tri, štir, pet, šest, sedem, osem. Gibanje, če vam sede, greste v smer, kamor pač bi naj šlo, sicer niš narobe. V plesu je vse dovoljeno, to bom mi dva velikrat poudarjala.
Ja, ker nismo na tekmovalnih plesiščih, tako da vi se sam sprostite, tudi če greste v drugo stran, nič za to. Gremo ponoviti tale kontrol, torej refrenček, torej težišče malo zamakneš na eno stran in z, če imate levo nogo, potem z levo roko udarite po petki. 3, 4. 1 in 2 in 3 in 4 in poki 2, 3, 4 in 1 in 2, 3 in 4 in 1, 2, 3, ponovimo. 1, 2, 3 in 4 in 5 in 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 in 5, 6, 7, 8. Ja, super. Zdaj smo pa že pri tretji sliki. Prva, druga, tretja, pri četrti, tako je najc. To sva pa dala tako malo bolj odločne gibe, ja, malo več izolacije, malo več kontrole v telesu. In sicer 2 koraka v stran. Najprej samo noge, ja, in v drugo smer. 1, 2, 3, 4. Torej 1 in 2, 3 in 4, 5, 6, 7, 8. Dodamo take značilne afriške roke, bi temu rekli. In sicer v eno smer. In ko zamenjamo, ko priključimo, obrnemo roke v drugo smer spodaj v zapestju. In potem ponovi še enkrat. In jih bomo dali potem na 4 gor. In spet v drugo smer. Hop, hop, priključi. Mislim, da imamo na 4 dol. Sicer bomo videli, zdaj še enkrat gremo. 5, 6 po štetju. 1 in 2, 3 in 4. Aha, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, veliko krat nam plesalcem pomaga glasba, ker delamo pretežno po glasbi in je pol veliko lažje. Tako, to je bila torej 4. slika. Gremo mečkaj hitrej. Pa še enkrat za vas. 3, 4 zdaj. V stran, priključi, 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 v stran. 2, 3, odlično. Pa smo že pri 5. sliki. Ha, da se spomneva, katera je že bila to asfalt. A, to je pa tale značilna. Zdaj bomo pa najprej se rokice naučili, prav? Takle imate mečkem pokrčene, značilno za Afričane je, da držijo prstke skupaj, tako kot ne napete pesti, ampak nežne, mehke, sproščene. In tukaj gre za rotacije v komovčkih. 1 in zavojček in 2. Zavojček, 1 in 2 in 3 in 4. 1, 2, 3, 4. Celotno gibanje bomo povezali z nogami. Ja? Imamo stranski korak, vaša leva noga bo prva, ki bo stopila v stran. Tukaj imamo tak bounce, se malo drinemo in ga priključimo in damo drugo nogo, torej vašo desno. Ja? Štetje bo in 1, 2, 3 in 4. 1, 2, 3, 4. Če dodamo roke, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zdaj pa v tejle sliki sva majčkeno razdelila, da ni čist osmica samo iz tehle korakov, ampak imamo 2 koraka v stran. Na 3 in 4 se pa spustimo nivojsko dol in naredimo priključek. Ja? Torej, celotna zadeva bo pa izgledala tako. Z vašo levo nogo v stran, 2, 3 in 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 in 4, 5, 6, 7. Ponoviš. 1 in 2, 3. Super. 5, 6, 7. Še zadnjič. Desna 2, leva 2. 5, 6, 7. In smo že pri zadnji sliki. Stopite z levo nogo nekako čez v diagonalo. Bova najprej samo noge pokazala. Stopimo korak naprej. Pa samo z gibanjem težišča nakažemo nazaj. Ne prestopamo. Torej imamo 1, 2, 3, 4. Potem odmakneš nogo v stran in delamo kroženje bokov. Če imate v stran nogo levo naprej, leva, desna, leva, desna, sede potem tudi levi krog. Ponoviš isto na drugi strani. Desna noga čez, zazibaš nazaj, spet naprej, zazibaš nazaj, desni krog. Ja,
Tukaj gre za nekak tak body roll, se pravi, mečken delamo z telesom zraven. Spodaj na vzgor. In tipične afriške roke, ki poskušaš zraven vključiti tudi ramena, nekako potem zgleda približno takole. Torej, vaša leva noga. 3, 4 in 1 in 2, 3 in 4, 5, 6, 7, 8. Druga stran. 3 in 4, 5, 6, 7, 8. Ja, zelo značilno za te ritme je tale drža pri vzdignjenih komolčkov in njihovih pesti. 4, 5, 6, 7 in potem se ponovi refrenček, ki ga že znamo. 2, 3 in 4. Kontrol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jaz mislim, da sva jih kar dobro naučila. Zdaj bova pa še sama sebe preizkusila, če nama to ob glasbi gre. No, pa začnimo. Torej, na začetku freestyle. 5, 6, 7 in. Šest, pa naviš. In že imamo komolčke. In spustiš. In druga noga. Super. Pa smo že pri stranskem koraku čez. In bokci. In to bi bilo za danes vse. To je bila torej naša prva poskusna oddaja s plesom v boljši dan. Naslednjič sva zopet skupaj z Nejcem. Takrat pa bo koreografijo pripravil on. Se vidimo, čau!